Dobrodošli v novi epizodi L podcasta. Danes je z mano moja prijateljica, Lorela Flego. Jaz mislim, da Lorela ne rabiš, da nobenega dodatnega opisa, kaj počneš, kdo si, poznate Vesoljna Slovenija, poznajo te čez mejo. Zato bom jaz tale najin uvod izkoristila za to, da povem, kako sva se midve spoznale. Mislim, da se mogoče se najina pot, modna pot, karijera, nekako začela v bistem času. Bile sva povabljene v festivalno dvorano, kjer se je takrat še zbiralo slovensko modno znamko, ki se bo predstavila v Parizu na tednu mode. In seveda nagrada je bila, da bo pač dobila sofinančno podporo za to predstavitev. Mi smo mogli zbrati to kolekcijo. In midve z Lorelo sva bile prve. Jaz sem takrat delala kot modna urednica revije Pepita. Ti mislim, da si že imela glitter. Si imela? Po mojem, ja. Ja. Bile sva najmlajše žirantke in ko smo zbirali to kolekcijo, sva samo midve z Lorelo zbrale drugo, kot so zbrali ostali, seveda je tista ostala, potem sem tisto, ki so zbrali ostali, je zmagala. In najna se je zdela mogoče meni tako malo bolj sveža, malo bolj mladostna, to, kar sva midve dale, pač, da ne bi mogla zmagati. In jaz sem Lorelo vprašala, zakaj nisi dala točke tisti, ki so jo zbrali vsi ostali? In meni Lorela reče, jo, jaz si videla, koliko je krzna bilo tam tega. In jaz tako v bistvu rečem, ja, sem videla in istočasno začnem tlačati svojo bundo, ki je imela polhen krzna. Tako nekako pod stol dol in se rečem, kaj si pomislila ta ženska v meni, tukaj kimam, po drugi strani pa pridem na pol peliču oblečena tja. No, skratka, takrat naprej sem midve z Lorelo poznava, najna pač karijera modna je nekako šla stopničkami počasi navzgor. In zdaj tebe vprašam, a se ti spomneš svojih prvih modnih korakov, recimo, kako si stopila pred kamero ali pa nasploh, kako se je to pravzaprav začelo? Torej, najprej hvala za povabilo in moram reči, da je lepo biti tvoja prijateljica in hvala. Res že tako dolgo časa. Vedno se mi zdi, da imava podobno pot in da tudi gledava na te modne stvari na zelo, zelo podoben način. Super je, da sem tukaj v družbi deklet L, ki so na drugi strani, pa tudi na tej strani. Ja, moja pot se je zgodila pred mnogimi leti. Jaz sem bila že pri 16 letih na televiziji. Takrat so me povabili za en casting za športno oddajo, pazi to. Jaz pa nisem imela pojma o športu in še danes nisem ravno ljubiteljica tega področja v smislu nekega poročanja, ampak za začetek mi je bilo to zanimivo, pa ta televizijski svet je bil zelo očarljiv. Sem pa zelo hitro v sebi zaznala to željo, da bi se ukvarjala z modo. Nisem pa vedela, na kakšen način naj bi se ukvarjala, ali bi bilo to, ne vem, v modni industriji v smislu, da bi, ne vem, hodila na modne revije, da bi kaj stilirala, da bi, kaj bi me pravzaprav zanimalo. Vedela sem samo, da me moda zelo privlači. In to se je zgodilo zato, ker je oče takrat delal v Bologni v Italiji in nekega dne je prišel domov in namesto najstniške revije, ki jo je običajno kupoval, mi je prinesel revijo Moda. Ta revija ne obstaja več, je pa bila zelo podobna Vogu današnjemu, polna se pravi lepih fotografij, izredno lepih manekenk, lepe barve, takrat so bile na prestolu Linda Evangelista, Claudia Schiffer, Naomi Campbell, torej ta generacija res super ženski so imele neverjetno karizmo. In takrat me je prešinilo, da jaz bi hotla nekaj delati v modnem svetu. Potem sem pa šla svojemu uredniku na televiziji in sem ga prosila, da bi nekako naj razmisli o tem, da bi jaz imela oddajo v modi. In njegov odgovor je bil, jaz pa mislim, da oddaja v modi ni v kontekstu naše televizije in bo zelo težko prišlo do tega. Tako da sem jaz nekaj časa ustrajala potem z drugimi oddajami, vmes sem diplomirala iz psihologije in ko sem diplomirala, sem tudi televizijo pustila in sem eno leto delala kot psihologinja. Ampak nekako je bilo moje srce v drugih vodah. Psihologija mi je bila vedno zelo všeč, ampak vse bi sem vedela, da je moda pravzaprav moja strast. In kako se zložijo stvari v življenju zaradi vesolja, zaradi čudnih energij, me je takrat urednik tudi poklical in mi je rekel, glej, zdaj mogoče je čas, daj vam midva to probati in vidiva, kaj se bo iz tega
zgodilo. In dejansko sem jaz takrat sestavila svojo prvo oddajo o modi z naslovom Q, ki je trajala več kot 10 let. Ja, to je bilo dolgo, dolgo nazaj. In to je bil moj prvi otročiček televizijski v smislu, da je bila res... Avtorska oddaja. Ja, avtorska oddaja, zelo kreativna, zelo po navdihu Non Solo Moda. To je bila ena slavna oddaja, ki je... Bila takrat v Italiji res zelo pomembna, kar se tiče mode, ki je vsebovala sicer tudi druge stvari, od avtomobilov do filmov, estetike, arhitekture in tako naprej. In takrat se je tudi potem zgodila moja prva modna revija v Milanu, da sem šla sama in sem šla pogledati od blizu, kako izgleda ta modni svet. In ne bom nikoli pozabila, to je bila... Revija Marielle Burani, ki danes ne obstaja več kot znamka, in napis je bila Naomi Campbell. In ne bom nikoli pozabila, ko je ona prišla na pisto, ker je kar naenkrat, mislim, ta glasba je bila zelo, zelo glasna, tako glasna, da ti je bilo prav v srce, da si to res čutil, ampak ko je ona prišla gor, je bila taka ovacija, da si celo publiko slišal in začutil, kako so bili v bistvu, wow, je prišla Naomi. In tega ne bom nikoli pozabila. No, ker to v bistvu sem te ravno hotela vprašati, če se spomniš svoje prve revije, ker moja prva modna revija je bila, jaz sem pa šla v Pariz, leteli smo na teden mode v Parizu, ti me poznaš, veš, da ne maram leteti, ko sem prišla z letala, sem imela čist mehke noge in leteli smo direkt iz letališča, smo leteli v... pač v, z tem busom, s transferjem smo leteli do prizorišča, kjer je bila modna revija in bila je Valentino, modne hiše Valentino. In tudi jaz se spomnim, to je tako v bistvu ti kar v trebuhu ta glasba luči, ko naenkrat se po pisti sprehaja, ne vem, 5-6 modelov in ko ti začne vibrirati vse in takrat vem, da se spomnim, ni bilo še Instagrama, niti ni bila ta fotografija ulične mode tako popularna. Tako da jaz sem letela naravnost, ko sem bila oblečena na letalu, sem šla tja, niti mi je bilo vseeno, kako bom se tam zdaj predstavila, ne, ka me bo kdo slikal, bom sebe slikala. Tako da, ja. In potem si, se pravi, to je bila tvoja prva modna revija. Katera pa bila tako, ka se ti je pol, recimo, najbolj vtisnila v spomin? Rekla bi skoraj, da so bile Versačeve revije najbolj spektakularne zaradi prve vrste. Donatella Versace je pač nora na te celebrities, ne, na znane osebe, znane ljudi in ta front row je bil skoraj bolj zanimiv, kot so bile same obleke na pisti. Čeprav moram reči, da je vedno poskrbela za neverjeten spektakel, tudi zdaj to, kar smo videli v Los Angelesu, sicer velik premik za njo, smo zelo pogrešali v Milanu, ampak dejansko je ona morda tista, ki najbolj zna spojiti ta, se pravi, to industrijo kinematografsko z modo. In to gre res z roko v roki. No. Svet mode v bistvu ni neka pravljica. Ne? Dejansko je v bistvu kar krut. Ni tako, kot se zdi na prvi pogled, predvsem tega, ker se mi zdi, da je non-stop enega tekmovanja, ogromno enega tekmovanja. Koliko ambiciozna oziroma pravzaprav lahko rečemo komolčarska moraš biti, če si želiš uspeti kot modni novinar danes ali pa nekoč. Mogoče je najbrž je ogromna razlika. Mislim, da je razlika zelo velika, mislim pa predvsem, da je upadel interes skozi čas. Ko sem bila jaz na samem začetku in smo bili v zakulisju in smo čakali na izjavo, zgodilo se je, da smo čakali 2 uri za izjavo oblikovalca, ki je povedal potem v 3 minutah vse več ali manj o kolekciji, ampak tista izjava je bila res zelo, zelo dragocena. Danes te dragocenosti ni več. Jaz mislim, da se ne ceni, da ne cenimo več človeka v smislu prav bitja, ki je ustvaril kolekcijo. Bolj je pomembno, da narediš par selfijev, da na pisti slikaš tiste manekenke, ki so slavne, pa slikaš to prvo vrsto in potem greš naprej. Se pravi, vsa ta zgodba, kako je pravzaprav nastala modna revija, je postala dokaj nepomembna, kar je zelo žalostno za nas, za novinarje, tudi sploh za mojo generacijo, ker delamo res že dolgo, dolgo let na tem področju in je težko nekako, tudi se je težko sprijazniti s temi stvarmi, ker stvari so postale zelo površinske in brez vsebine. In to je v bistvu kar kritično. Še vedno pa je tako, da oblikovalec kreira kolekcijo in jo nekako podarja življenje 6 mesecev, pol leta. To ni ravno majhno obdobje ali pa ne vem, kratek čas. Tako da, če govorimo o tem, kakšna je konkurenca, je še vedno zelo velika. Še vedno je velika borba za intervjuje. Razlika pa je ta, da danes nas je, ne vem, 5 v zakulisju ali pa 7, ki čakamo na izjavo, ne, pred 10 leti ali pa 15 leti nas je bilo 20. In je bilo res zelo, zelo težko pri
priti sploh na vrsto in vedno mi, ki smo bili, bom rekla, manj pomembni, ker pač Slovenija nima nekega trga in še dobro, da smo sploh kdaj dobili kakšen intervju. Običajno so rekli, ja, ja, za vas pa po reviji bo oblikovalec na voljo. In to je bila res, po domače rečeno, cela štala, zato ker si zamudil še naslednjo revijo, ne? Ker po reviju si pridel še čestitati, je ogromno ljudi okoli njega, potem ti moraš tlačiti ta mikrofon tako skoraj na silo, da ti nekaj pove o kolekciji, veliko euforije, zelo, zelo težko. Jaz vedno probam, če se le da nekako priti na vrsto že prej, pred revijo, ker drugače se sesuje cel sistem. Uh-huh. To je v bistvu zelo naporno. No, ni nekega pravega spanja, ni prave hrane, vedno samo hitimo, lovimo te intervjuje, te izjave in potem se včasih tudi sprašuješ, ali koga to sploh zanima, ali kdo to res posluša tako z dušo, ker je moda umetnost, ne? Uh-huh. Moda ni samo površinski fenomen, je sej sama veš. Ne? Kaj pa tekmovanje tako med samimi, ne vem, poročevalci, novinari, vplivneži zdaj danes? Ogromno tega. Mene naredi to kar malo žalostno, ker je načeloma, kar se tiče teh novinark, in to smo ženske. In jaz skušam vedno biti spoštljiva v smislu, če sem na vrsti za določen intervju, vem, kdo je pred mano in kdo je za mano. Zdaj to, da te nekdo preskoči, češ te nisem videl, prav tako zelo majhna, po višini tudi nisem in verjetno me ne spregledajo, ampak gre prav za to, jaz sem iz pomembnejše televizije, jaz sem iz pomembnejše revije. Uh-huh. In to pri PR-ovcih dejansko tudi drži, ne? Se pravi, prednosti imajo vedno tisti, ki so bolj pomembni, kar se tiče samega tiska ali pa medijske hiše, tako da ti v resnici nisi nikoli prvi, ne? Ampak to je tudi ena super situacija, ker te postavi na mesto v smislu, da imaš res, da veš, kje si, veš, kakšna je tvoja vrednost, ne? Veš, da je v bistvu moda tako globalna in tako velik fenomen, da če si ti lahko samo delček nje, je to v bistvu že zelo velik privilegij, ampak ne smeš biti potlačen zaradi tega, ne sme tvoj ego trpeti, ne? Tukaj pa moraš imeti stvari, bom rekla, porihtane predvsem v glavi. Uh-huh. Jaz se spomnim, mislim, da je bilo v Milano enkrat, jaz sem bila že zelo visoko noseča in se veš, kako je pri teh modnih revijah. Ne? Če reče, da se bo začela ob 10, začnejo 10:15 spuščati noter te, ki sedijo, potem pridejo, ne vem, čez 15 minut na vrsto tisti, ki stojijo in revija se začne eno uro kasneje. In vem, da sem stala, res sem bila utrujena, imela sem že zatečene noge in ti si bila že v backstage-u in si prišla ven in si rekla temu, ki je stal na vratih, varnostnik, in si rekla, gospod, glejte jo, no, to je moja prijateljca, glejte, noseča je, a bi jo spustili noter in vem, da je pogledal tebe in pogledal mene in je rekel, ne. In da veš, ja. Potem kako pomembni ja. Smo dejansko, v bistvu tle je bilo, no, kar... No mercy, no mercy. Ja. In tudi to, no, sva se pogovarjala večkrat, moda te zelo hiter pozabi, ne, zdaj si, zdaj ti ni, večkrat se mi opomnila, dej, zakaj ne hodiš v Milano, ne, ja. Ni te eno sezono, ni te drugo sezono, zamoče se zamenjajo PR službe, te pozabijo. Kaj dejansko si občutila takrat, ko si izvedla, da si noseča glede tega z Sofijo? Torej, kar se tiče nje, kar se tiče modnega sveta. Ja, v bistvu to, ne, kar se vedla si, da pač ne boš mogla jeti. Je bila kar panika. To je zelo dobro vprašanje. Je bila kar panika, ja. Veš, da sem jaz podobno situacijo doživela zdaj po COVID-u, ker se je vse zamenjalo. Uh-huh. In so spet čisto drugačni ljudje. Takrat, ko sem bila noseča, torej, ko sem bila na samem začetku nosečnosti, sem šla še v Milano. Uh-huh. Potem, ko se je zgodil teden mode naslednjič in še enkrat naslednjič, nisem šla, se pravi, meni bilo eno leto. Ampak nekako v enem letu sem lahko vse skupaj nadoknadla. Ni mi bilo žal, v smislu bil otrok na prvem mestu, to je jasno. Kot mama sem tukaj imela zelo jasne ideje in jasno vizijo, me pa skrbelo, ali bom sploh lahko še kaj delala, ko bom prišla nazaj. In tudi, ko sem bila noseča, da nimo sem snemala oddaje vnaprej. In prav se spomnim, ko sva se smejala z snemalcem, ker on me spraševal, aha, za to oddajo si še noseča ali si že rodila. Ne, tako da sva skozi nekako pazila na ta trebuh, koliko se ga vidi, koliko se ga ne. Ampak ja, to je za žensko, ki ima, bom rekla, kariero, tako
takrat, ko se ustavi na ta način zaradi materinstva, je treba biti zelo, zelo pameten in zelo skuliran v glavi in vedeti, da če tudi ne bo več tako, kot je bilo prej, so druge stvari, ki imajo prednost in bodo morda še lepše. Jaz vedno pravim, v življenju je treba ohraniti mogoče odprte poti in si da tudi možnosti tam, kjer na začetku jih nisi niti videl, ampak se nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi. Vesolje te vedno preseneti. Jaz zdaj, ne, v bistvu modne revije skoraj gledam doma s kavčem. Vem. To pa zaradi tega, ne vem, ko si na modni reviji, ne, če nisi, ne sediš v prvi vrsti, pa če ne govorimo o dvoranih, recimo tako, kot recimo pri Giorgio Armaniju ali pa, ko so res te velike dvorane, ko tudi, ne vem, z desete vrste vidiš dejansko vse, kar se dogaja na pisti, več vidim in več informacij odnesem, Gotovo. Če sem doma. Edino stvar, ki jo pogrešam, je druženje. Kar konkretno najno druženje. To je bilo to, midve zlorelo smo ponovadi potem, ko je bilo konc tistega dneva na tedno mode. Sem že lačna, vem, kaj boš rekla. smo se potem ponovadi dobili v kitajski restauraciji in smo umerali od smeha. Bodi se prelorela, pripovedovala svoje dogodivščine, ali ko smo opazovali, okoliko ljudje, ki so sedeli. Se spomniš, enkrat je sedel v isti restauraciji Alessandro del Aqua. Ja, vem. In smo potem opazovali njihovo druščino. Zakaj se ti rada še vračaš na tedne mode? Torej, jaz imam kot eno poslanstvo, ki je predvsem poslanstvo v meni, ker če bi tukaj razmišljala o tem, kakšen je odziv televizije in glede na to, da sem si skozi čas mogla sama vse skupaj financirati, sama iti, sama poskrbeti za čisto za vse stroške, za ekipo in tako naprej, kot bi rekla moja mama, zakaj to sploh delaš. Ampak zdi se mi, da me to ohranja pri nekem življenju ali pa ohranja mojo kreativnost zelo živo. Včasih so stvari, ki jih delaš, stvari za dušo in nimajo mogoče neke racionalne razlage, ker jaz bi lahko imela oddajo ali pa pisala ali pa karkoli že, tudi brez tega. Tako kot si ti sama rekla, tudi s kavča pa bolje vidiš in se s tem absolutno strinjam. Mogoče mene drži zelo gor tudi to, da je Italija vseeno moj svet in je moj jezik in mi je ta populacija tudi zelo blizu, kar se tiče mentalitete. In tudi zdaj, ko sem bila v Milanu, sem v bistvu razmišljala, da sem bila obkrožena z ljudmi, ki imajo morda mentaliteto, ki je zelo podobna moji. To je izredno pomembno takrat, ko ustvarjaš. Ne? Ti denimo ustvarjaš tukaj v uredništvu revije L. In ste punce skupaj, ki imate približno isto ali pa podobno vizijo. Pri meni tega ni, jaz sem zelo sama. In pogrešam to kramljanje, da lahko rečem, si videla, kaj je bilo včeraj na Valentinovi reviji ali pa kaj je naredil za Yves Saint Laurent ali pa ne vem, kdorkoli drug. Ne? Tega pri meni ni. Ko pa sem v tujini, pa imam kup ljudi, ki jih srečujem, jih to zanima. Ja. Se o tem lahko pogovarjata. Tako. In to je v bistvu en tak velike lane, ena taka neverjetna energija, ko ti da vedeti, da ok, pa se sem na pravi poti. Jaz to zelo obožujem. Ne? To je moje življenje. Jaz ne glede na to, ali imam ali nimam oddajo, jaz bom po mojem do penzije hodila v Milano, ko bojo že rekli, leto staro, ni bila ta včasih pred 50 leti tista, ja, to je tista. Zdaj je skozi v nizkih petah, včasih je bila v visokih, zdaj ne more več hoditi ali pa karkoli. Ampak ja, dejansko, jaz mislim, da bom to res do konca življenja ustrajala in da mi bo to zelo všeč, da bo to ena taka stvar, ki me bo naredila zelo živo. Ja. Ta zgodbica se navezuje na naslednje vprašanje. Ko sem bila, pa spet bom rekla, na prvem tednu mode v Parizu, mi je urednica L International takrat ponudila eno vabilo za enega japonskega oblikovalca in je rekla, Petra, pa idi si ga ti pogledat, jaz ne utegnem, hitim. Sem rekel, v redu, prav, pa grem jaz pogledat. In ona je pač imela vabilo za v prvo vrsto, jaz sedem v prvo vrsto, sedimo tam poleg mene, posedijo manekenke in sem rekla, aha, glej, jih so prišle med eno in drugo revijo, ki jo nosijo, pa si bojo pogledale svoje kolegice in pridejo fotografi, slikajo in pač revija steče. Na kar jaz čez 3 mesece, ko listam francosko revijo L, grem tako in potem se vrnem nazaj in rečem, čaki, sem jaz. In dejansko so takrat, ko so te punce snemali, so posneli oglasno kampanjo za naf. Tako da jaz tega mi nisi povedala nikoli. Dobro. tako da jaz v bistvu ne, da sem samo bila
prvič na tednu mode v Parizu. Ne samo, da sem takrat videla dejansko vse te velike oblikovalce, ampak znašla sem se tudi v kampanji, v glasni kampanji. Zdaj pa me zanima, draga moja, da ti z nami deliš tvojo eno tako najbolj zanimivo, lahko smešno izkušnjo iz backstage-a. Jaz jih vem polhan, tako da... Polno jih veš. Glej, jaz ko... Kakšno. Veš, sem, zdaj, ko sem bila v Milanu, sem razmišljala, da ni več Johna Richmonda. Oziroma, on ima vedno neke prezentacije, včasih pa je bila to zelo velika in pomembna revija. On je potem zamenjal v bistvu hišo, lastnik je postal drugi, je imel veliko sporov tudi na sodišču, šel nazaj v London in tako naprej. Ampak te njegove revije so bile za nas, a veš tisto, ko rečeš, da hočeš iti na Prado, pa ni ene same možnosti, da greš. No, takrat je bil John Richmond to. In midva s Črtom, s snemalcem, ki ga tudi ti poznaš in včasih res sva skozi hodila v Milano, zdaj Črt je zamenjal službo, tako da, da ni več moj snemalec. Ampak enkrat sva šla tako zgodaj v ta šotor, ki je bil postavljen sredi enega ogromnega parka v Milanu, tako zgodaj, da ni bilo niti varnosti, ko oni so v bistvu še gradili ta šotor zjutraj za revijo, ki bi bila ob dveh in midva sta se narisala tam zjutraj in sta se skrila notri v zaveso. In sva bila notri v tisti zavesi ure in ure, to ne moreš verjeti, on s kamero in jaz zavita notri, na kar je ta revija počasi se začenjalo to premikanje in se prav spomnim, da je bila izredna tema notri in midva počasi sva zlezla ven iz te, bom rekla, zavese in sva se postavila tam, kjer so bili snemalci. In vsi so imeli te akreditacije, beče, John Richmond, midva, seveda nič, ker nisva bila sploh vabljena na to revijo. No in oni so imeli že vaje in je prišla PR-o, kako hijena, a imate vsi tlele akreditacijo? Mi, ja, ja, seveda, jaz sploh ne vem, kako sem imela moč se zlaga tako njej dobesedno v obraz, ne samo to, na koncu sem celo naredila intervju z njim, ker mi je bil tudi zelo tako pri srcu kot človek, ampak to, da sva preživela v bistvu dan notri v tistem šotoru v zavesi, je bilo zame nekaj neverjetnega. No, to so tiste stvari, ki jih morda narediš pri 20 letih, kasneje si pa misliš, da gre raje na kavo ali pa na pico no. In glej, če nimam akreditacije, so what, je tudi v redu. Ampak to so bile take dogodivščine, ko v bistvu so res mi veliko dale tudi, kar se tiče te moje notranje rasti. Veš, da dokot zdaj greš, koliko si pripravljen tvegat. Ker tam, če bi te vrgli ven, bi te vrgli ven pred vsemi. Mislim, to bi se ti zapomnili za forever. Ne? Imam pa tudi druge avanture, ki ti zelo dobro poznaš in zdaj je izredno težko. Ampak ja, recimo tudi pri Armaniju, sama veš, da sem imela eno tako hecno avanturo, kar mi je dala po eni strani tudi zelo veliko misic. Smo imeli akreditacijo intervjuo in smo prišli tudi v backstage, na kar jaz gledam tega gospoda Armanija, strašno majhen človek, tako suh, starejši, ki je rihtal te svoje manekenke, pentlje, make-up in tako naprej. In ste malec mi reče, glej ga, je tam, a narediva intervju. In jaz, veš, ko ti ta ženska intuicija reče ne, ampak vsi signali v glavi ti rečejo, ne, ampak Črt insistiral, dej ga vprašaj. In jaz rečem, lej Črt, jaz ne vem, če lahko greva kar tako do Armanija, čeprav pravim, akreditacija je bila. In on, pa dej pa se vsakega intervjuja, se je že tlele človek, se ti bo rekel, ja. Ok, in jaz grem do njega in tako, a veš ga, po hrbtu zadnji oziroma po rami in on se obrne in me tako gleda proti gor, kot bi videl Sveto Marijo. Ja, ja, sem imela pete. In jaz rečem, pozdravljeni gospod Armani, Lorela Flego iz televizije, to gor dol bi naredila z vami kratko izjavo, če ste za. In on mi reče, a je to zmenjeno? In jaz rečem, a v resnici ne, sam ne vem, kje je niti vaša PR-ovka, da jo vprašam. In se obrne nazaj in ko da meni. In Črt mi reče, kaj je rekel? Ja, je rekel ne. In se reka, nič ni rekel, ne vem, se obrnu nazaj. In jaz se malo umaknem, ti v 3 minutah pride najprej njegov varnostnik, njegov osebni PR, njegova PR-ovka in to je ratalo iz tega cela afera. Da če sem jaz zmešana, da ne vem, da ti ne smeš nagovarjati gospoda Armanija, nihče ne sme govoriti z njim, kar tako. Okay. Ja, in jaz sem... Pač sem rekla, še na koncu pripomne se samo človek, ne? Drugače sem imela veliko intervjuje v življenju, morda tudi z ljudmi, ki so bolj pomembni, kot je sam gospod Armani. In ne da PR-o, ko je bila sploh iz sebe, da bo ona zgubila službo zaradi tega, da če sem nora, da naj grem zdaj ven in sem rekla, z veseljem in sem dala to akreditacijo od sebe in sem rekla, glejte, me ne zanima niti revija, če temu tako, ne. Hvala lepa, nasvidenje. Sem se obrnila in sem šla stran. In ko sem pripovedovala to zgodbo svojim kolegom v Italiji, to je bila, veš, kot da je to hec dneva, šala dneva. Je bila. To so se vsi smejali, da jaz sem nora, da ja, da seveda z njim ne smeš govoriti.
da je to ko faraon, noben ne sme niti zraven se, kaj ja pamet, jaz tega nisem vedla, jaz sem ga zelo vljudno vprašala, če mi lahko da izjavo. Ampak ja, iz tega je ratala potem res cela afera in od takrat nikoli več se ne gre na Armanija. In to je to. Še dobro, da nas takrat niso skavali, Avanvergen. Ja, ja, ja. Jaz tudi nisem imela, mislim, Lorela je imela vabilo, prvi mislim, da smo ga imele, enega imela, mislim, da ga Barbie ga pa ni imela. In potem prav Lorela, kaj te briga, ti, ko greš mimo varnostnikov, delaj se, kot da si najpomembnejša oseba. In vem, da sta šla ti in Črc sta šla pred nami in potem jaz in Barbie in vem, tako gledala sem. Ker tebi je slele pisalo, jaz nimam vabila. In to so vsi vedli, sigurno. In to so vsi vedli, ampak uspel nam je noter prijeti, ker smo še tako hitro smo tekli dejansko mimo tistih. Tako da ja. Ja, vidiš, kako je včasih pomembno samo to, da si pripriča, ja. Ne, ta attitude, to, da se tako dejansko obnašaš, da je, ja, sej to je vse urejeno. Sej to je nonsens, ne, na koncu tisti, ki posluša ta intervju, si bo mislil, ma ja, sej to je vse skupaj brez veze. Je brez veze, samo za nas, ki se s tem ukvarjamo, so to res velike stvari, ne, tako zelo je. Pomembno, da dobiš akreditacijo, ker eno je vabilo za revijo, ja. Drugo je akreditacijo za backstage, potem moraš biti na listi za intervju. Skratka, veliko, veliko stvari je takih, ki... so zelo pomembne. Zanič, recimo pri Misoniju, je stala ženska pred mano in jaz jo gledam, taka zelo prijazna, se še obrne, se malo nasmeje in jaz razmišljam, kdo je ta, ta mi je znana, kjera bi bila zdaj ta ženska. Tako malo se je zdela, kot bi bila osamljena, kot bi bila, bom rekla, izven konteksta, da se ni dobro počutila, ampak bo, sem rekla, ne vem, kdo je, verjetno neka gostja, ki je prišla zdaj čestitati in to je to. Na kar sem zvedla, da je bila hčerka Michaela Jacksona. Ampak, veš, hočem reči, da včasih v zakulisju je res polno slavnih in da tudi zaradi varnosti ti oni rečejo, ne, zdaj ni možno. Tako da to je, toliko stvari morajo biti nekako, tako, morajo štimati, morajo biti na svojem mestu, da pride do tistega intervjuja, da je to že skoraj neverjetno, no res, ja. Prej si omenila že, malo sta se dotaknila te teme, si rekla, da je v bistvu, da ti je zelo grozno, ko veš, koliko enega dela je v zadnji, recimo pol leta in potem to, ko se konča v pičlih 20 minutah. In da večina ljudi, ki je dan danes tam, mogoče tudi prej, no, ko so povabljeni, da tega dejansko niti ne vidijo, ker v bistvu niso na reviji zato, da gledajo, kaj bo ta oblikovalec predstavil, ampak da bo, ne vem, slikal sebe, da je na reviji, kako je on oblečen na tej reviji. Dan danes mislim, da je to še potencirano. Ne? Koliko je pomemben šov, pa katera zvezdniška imena so na revijah? Veš, da je tako zelo pomembno, da prav zdaj v Milanu, ko so se pravi iz press office-a klicali in te vprašali, ali prideš na revijo, ali boš dejansko v zakulisju, kot vabo ti dajo že seznam slavnih. In pri meni je to zelo zanimivo, ker jaz običajno ne čakam, da pridejo, ker pridejo res zadnji trenutek in če jaz čakam njih, zamudim naslednjo revijo. Ampak je zelo zanimivo, da vsi igrajo samo na to karto. Letos je bila prva in glavna Leonie Hanne, torej ta nemška, bom rekla, trendsetrka, influencerka, ki je bila prisotna seveda tu in tam ne več povsod, ker gre tudi za vrtoglave cene in vsote, zato da je ona sploh prisotna, ampak če je slučajno ona bila, predno so mi sploh rekli, če je možen intervju ali karkoli, Leonie pride. Veš, tako da... Vse se je zelo, zelo spremenilo. Tudi oblikovalci se tega zavedajo. Ni več teh časov, ko je prav gospod Armani, takrat, ko so bile na prestolu te vrhunske manekenke, večkrat izjavil, da onih pa napisti noče, ker vsi, če ne, gledajo ženske in ne oblek. No, tega ni več. Tega ni več. Če ti nimaš teh slavnih, v bistvu o tej reviji se toliko ne bo govorilo. Kar ogromno pomeni tudi o tem, kako je moda, v nekem trenutku v življenju postala sekundarna, verjetno tudi zato, ker je toliko hitre mode, da vse požre, vse pogoltne. In ta moda, ki se ustvarja 6 mesecev, je v bistvu en tak počasen, zastarel dinozaver, izredno, izredno lep in fascinanten, ampak hkrati ni hiter. On je zelo počasen in ni veliko ljudi, ki to razume. Sej, mislim, kot na tej reviji na od Louis Vuittona, ne vem, če si brala, ko je bil ta incident, ko je Zendaya tok zamujala in na koncu v bistvu ta njen stilist ni mogel sedeti zaraven nje. In dejansko, ne vem, ali so ga posadili v zade in tako. In on je bil tako užaljen, ker ni sedel ali pa užaljen ali pa so, ne vem, še neke druge stvari so se dogajale v zadju, ker ni sedel zaradi nje, da je rekel, da zapušča modni svet.
da dejansko se ne bo več s tem ukvarjal, da hvala lepa, da to in da je... To bom rekla, veš, kako bi jaz temu rekla, karikature modnega sveta. Jaz mislim, da moraš vedno vedeti, katero je tvoje mesto. Zendaya, Zendaya je ženska, ki je tudi nekaj naredila, je modna ikona, je bila izbrana za ikono leta 2021, ženska, ki je nosila Nida ni od znamke, ima svojo kolekcijo za Hilfigerja, je super igralka, je bila nagrajena z, ne vem, kjero nagrado že dobila za Euforijo, ampak skratka je nekaj naredila. Zdaj, stilist super, ker je oblači in absolutno kapo dol. Ampak on je tudi znan stilist, ja. On je v bistvu bil tudi od Celine Dion, Jurlo, vse. Ja, sama veš, če on ne bi imel teh žensk, kaj bi pa delal? To je njegovo delo. Ne? Razumem, in jaz mislim, da je tukaj prav, da je ona v ospredju, ne bojo dali njo zadaj in bo on spredaj. Pa če je bilo samo eno mesto in si zamudil in to je to in včasih samo se mal potovčeš po egu in greš naprej. In hvala lepa na svidenje. Ne? In konec koncev mora biti pomembno že to, ne vem, meni bi bilo recimo zelo pomembno, da sem na reviji pa mnogokrat veš in si tam zadaj stojiš in te sploh ne spustijo notri in ne glede na to, da imaš ti recimo kamero, ki je takšna, ima prednost pred tabo deklica, ki bo posnela s telefonom, zato ker ima channel na YouTubeu, ki je zelo slaven in ti preprosto ego dol in rečeš hvala lepa, bom pa poskusila drugič in to je to, ker je to življenje. Tako da jaz tukaj mislim, da je treba kdaj mogoče mal razumeti določene stvari, pa ne gledati samo nase. Ne? Verjetno tudi tisti, ko so čakali eno uro na revijo in je cel svet vedel, da on zamuja in čakajo njo, je malo čudno za vse tiste ljudi, ne? Ker imajo verjetno tudi oni kaj drugega v življenju za početek, kot pa da čakajo ure in ure na začetek revije. Pustva Ano Vinturo, ona po mojem ima doživljenjski mandat na Vogue. Ampak opažam trend že nekaj časa, da številne urednice, modne urednice, stilistke, ko pride v neko življenjsko obdobje, tam nekje po 45. letu, da jih začnejo poleg mode zanimati še neke druge stvari. Pa ne tako, da jih zanimajo kot hobi, dejansko se poklicno usmerijo nekam drugam, bodi si, ne vem, začnejo se ukvarjati z jogo, zanima jih. Urednica angleškega Elle, ona je se začela ukvarjati z psihologijo odnosov, piše knjige na to temo. Naša Urška Božič se ukvarja, začela z jogo. Oblikovalka Aleksandra Berlan, mislim, da je šla pri teh letih zdaj celo študirati psihologijo. Kaj pa ti? Koliko tebe zanima še moda? Mislim, da si mi sicer prej že odgovorila na to vprašanje, da boš doživljenjsko se s tem ukvarjala, ali v bistvu gledaš tudi v kakšno drugo smer? Torej tako, jaz imam v sebi po mojem več osebnosti, pa to ne pomeni, da sem motena. Vsaj upam. Ampak vprašanje, ki sem ti ga namenila na koncu. Res, a bere misli, vidiš, ja, da bere misli. Mi misli. Študirala sem psihologijo, to veš, in sem diplomirala tudi iz tega področja. Ta psihologija se je celo življenje nekako je bila del mene in je bila tudi zelo prepletena z modo. Zame psihologija brez mode ne obstaja obratno, ker je estetika tudi psihološka stvar. In danes recimo, ko delam še druge stvari poleg mode, ker predavam tudi o psihologiji, predavam v Švici, veš, da sem ti zanič rekla, da se prepleta ta nekako ta moda in psihologija in estetika in tako naprej, če dalje vidim bolje izrazito to, da moda kot moda sama zna biti zelo gola in zelo osamljena. Vedno potrebuje še tisto nekaj več. Mogoče zdaj pri teh letih bolj raziskujem na področju psihologije, kot pa na področju mode. Pa ne zato, ker je moda vse povedala, zato ker moda je zame izredno kontroverzna. Postavi milijon pravil, ko si jih osvojil, jih ni več. So že druga. In to te neprestano nekako, ja, poriva naprej, ampak tudi ti si vedno izven te svoje cone udobja. Lih si se nekaj naučil, nekaj si razumel, hop, je že drugo. In zdaj pri 20 letih je to izziv in je fajn. Ja. Ampak kasneje je to zelo utrujajoče pravzaprav. In tudi zdaj, ko sem bila v Milanu, so mi kolegi rekli, ko sem jaz jamrala, sem rekla, joj, sem to v zakulisju, ne vidim, da ni prav nekega strašnega zanimanja za te oblikovalce, za intervjuje, pa to, kot da ni sploh pomembno, odkot prihaja ideja za modno revijo, so mi rekli, ja, pa ti se postavi tukaj pred vhodom, te bomo mi slikali, dej si nekaj posebnega, sigurno imaš kakšne stylinge v hotelu, te bomo tle lepo fotkali, ker itak ni važno, kdo si in da te poznajo. Ti sam pridi, bodi urejena in potem sigurno bo, ne vem, kakšen portal to objavil. Skratka, vedno ta površina, ta
zadeva samo na povrh je pomembna, ne? Se pravi, ni nobene globine, ampak to nisem jaz. Tako da jaz sem bila prisiljena iskati tudi druge stvari in tukaj mi je psihologija zelo pomagala. Zato razumem to urednico, ki je začela pisati knjige, ker je to področje, ki je zelo, zelo široko in ko delaš z modo, delaš z ljudmi in imaš ogromno izkušenj in res lahko veliko o tem pišeš tudi. Ja? Sofija, tvoja draga, čudovita hčirka. Se še spomnim, še ko je bila mlajša, no, parkrat, ko sem te obiskala, kako je znala se že naličiti, kako je zbirala, ne vem, gumice za lase, kako je sestavljala sama sebi stylinge. A gre po tvojih stopinjah, jo zanima moda? Ja, njo zanima moda. Mogoče ne bi rekla, da gre po mojih stopinjah, ker jo bolj zanima fotografija. Modna fotografija tudi. Oh. Ko sem prišla iz Milana, je bilo prvo vprašanje, katerega slavnega si videla. Tako da spet smo tam. To je generacija teh otrok, ne 12 let stara, 13 bo. Bolj jo zanima fotografija, bolj jo zanima mogoče ujeti trenutke z enim zelo tankočutnim občutkom, da so stvari minljive. To je bilo v njej že kot mala punčka sem to opazila, da je hotla ene stvari ustaviti. Veš, ko jih ustaviš s pomočjo fotoaparata, da ostanejo tukaj in zdaj, da ne zamudiš in da ne pozabiš. In to še danes dela. Tako da včasih pogledam ta njen telefon in neke stvari, ki jih ona ujame, tako zelo posebne. Lahko je to krošnja, lahko je, ne vem, neka svetloba, lahko je to goloba ali pa ne vem, čipka na obleki, je zelo, zelo precizna, kar se tiče tega. Ja. Tako subtilna. Zelo tako subtilna, ja. In v bistvu so neke zgodbe za tem. So neke zgodbe za tem, pa tudi zame je ona fascinanten svet, zato ker če kdaj objavljam kakšno stvar na svojem portalu, na svojih kanalih in nisem prepričana, da je ta stvar res brezhibna, kot bi si je želela, ali pa da sem jaz podala pravo sporočilo, pa sploh, če gre za videosebino, ji pokažem in takoj zazna napake. Ta kader je predolg, to bi moralo biti drugače. Tukaj se je malo treslo, tukaj, zdaj, kaj ti promoviraš, kozmetiko za, ne vem, make-up ali lase, ker jaz nisem razumela. Kakšno je tvoje sporočilo? Veš, tako zelo, zelo precizna. Tako da, ja, pomaga, no, tudi v tem smislu. Bravo. Ja. Kaj pa danes, recimo, bom reka, ne modni svet, nasploh se dogaja, da zelo kritizirajo te nepo baby, se pravi otroke slavnih, ki se podajajo po nekih podobnih poteh kot njihovi starši in včasih imam občutek, ne glede na to, kako uspešni bojo, ne, kako dobro bojo v eni stvari, da vedno je v zadej, da imajo tisto etiketo, ne, da to se je zgodilo zaradi slavnih staršev. Ja, težko breme. V modnem svetu je bilo kar nekaj takih primerov, sploh manekenk, hčerke od, ki so bile, ali pa sestre od, ki so bile postavljene na pisto samo zaradi družine, dobesedno, ne pa zato, ker so bile izredno, bom rekla, primirne, sploh za to manekensko kariero, ko sama veš, da vsaka punca ne more pač biti manekenka, ker je ta industrija zelo selektivna in pač ni vsaka za to delo in dobro, da je tako. Ta etiketa v resnici zelo ostaja. Zdaj, če je bilo to vprašanje namenjeno Sofiji, moja želja ni, da bi ona bila recimo v televizijskem svetu. Vedno pravim, da srčno upam, da ne bo nikoli delala na televiziji. Ampak tu si vedno vsi starši, nekako želimo, da otroci ne počnejo tisto, kar... Ja, pa tudi, da niso v istem ambientu. Ja, mi imamo, da niso, ja. Veš kaj, mi imamo na televiziji ogromno družin. In jaz vidim, kako so te vezi v bistvu prisotne skozi, tudi takrat, ko si ne želiš, ali pa takrat, ko misliš, da nihče ne vidi, pa se vidi. In ker so poti neskončne v življenju in na svetu, se mi zdi res škoda, da bi bili vsi v isti ustanovi. Veš, če bi Sofija recimo ustvarjala, da bi imela ona nek blog ali da bi bila ona content creator, kar se tiče, ne vem, Instagrama ali pa karkoli, bi se mi zdelo zanimivo, da bi imela neko svojo vizijo, kako ona gleda na svet. Čeprav danes je tega toliko, da ona sama pravi, da ne. Ona pravi, meni je všeč mama, torej tri stvari so jo všeč. Fotografija, astrologija in umetni nohti. O,
gre zelo skupaj, ne? Ampak to je moja Sofija. Tako da ona včasih šalta iz ene stvari na drugo in pravi astrologija, to pa si kupi knjige, pa gledate kristale, planete, pa stvari moram reči, da že kar malo vlada. In potem reče ti, ampak umetni nohti, to pa mi je zelo všeč, te lučke pa to. Daj mi povej, ki pač spremljaš to, ne? Kateri umetni nohti so, v bistvu, kakšen tip umetnih nohtov je... Ja, v tem trenutku, v trendu, ja, ta moonlight manikura, ne, to so te barve, ki se spreminjajo, so pa zelo, zelo mlečne. Ta Hailey Bieber je bila v bistvu nekako, ona jih je lansirala nekaj mesecev od tega in ravno včeraj sem gledala objavo od Chiare Ferragni, je imela nekaj zelo, zelo podobnega na svojih rokah. Se pravi, te spreminjajoče se barve, ampak a veš, da ko sem delala intervjuje v zakulisju revij s temi artisti, ker to so res umetniki, kar se tiče nohtov, in sem jih vprašala, zdaj kakšen je trend, da vemo tudi me kot ženske. In vsi odgovarjajo na enak način. Torej, mlada generacija ni da ni. Nalepke, kristale, dolgi nohti, špičasti nohti in sem rekla, ja, ne pomivajo posode, ja. Zato imajo pač ta trend. Pri zrelih ženskah pa noht, ki je predvsem urejen. Torej, tudi če je krajši, pa nude barva ali pa rdeča barva, črna še vedno po zimi ali pa temno zelena, ta klasika, ki ostaja. Ne? Tako da vso to eksperimentiranje, ki je prisotno danes tudi na internetu in to, kar vidimo res nohti, ni da ni, načeloma je to res za mlade. Zrela ženska se bo težko za to odločila, ker poleg posode so še druge stvari, ki jih, ne vem, že kuhanje je lahko naporno ali pa to, da, ne vem, zagrabiš torbico in že hop, eden odleti in je problem, ne? Tako da dva različna trenda, ampak ta moonlight manikura je pa tako zanimiva, ja. Mika jo sicer videla pri Korejcih, ki jih spremlja, no, in mi vedno kaže, ja, to moonlight. Ja, koja nika svet posebna. Kaj si res je omenila Chiaro Ferragni, kaj misliš, liste sem se spomnila, kaj misliš o njenem pojavljanju in njenem sporočilu na San Remo? Težko vprašanje sem jih dala. Laga spustiva. Ne, veš kako mislim, meni je bilo kot sporočilo všeč, kar se tiče samih žensk in tega nasilja in vsega tega, kar se dogaja v našem svetu. Mislim pa, da je zamudila nekaj zelo pomembnega in sicer to, da bi nosila kakšno res lepo, glamurozno obleko brez sporočila. Da bi imela na sebi nekaj, kar je wow, ker ima telo, ima postavo, punca je lepa in da ne bi bilo skozi teh sporočil, ampak da bi bila samo Chiara lepa kot predstav Italije v lepi obleki. Te obleke tudi od Valentina so mi bile zanimive, ampak hkrati neposebne. Mislim, da Maria Grazia Curie bi lahko naredila nekaj drugačnega, če bi bila Chiara za. Se pravi, ne samo obleka kot sporočilo, ampak dejansko neka lepa obleka iz visoke mode. Schiaparelli pa je zame zelo tako. Enkrat ja in drugi zelo ne. Sploh ne bi vedla zdaj, a ti reča, so bile te obleke v redu ali niso bile, sporočilo ok, ampak mislim, da je zamudila ta trenutek glamurja, ker San Remo je tudi to, ne, ko priješ po tistih stopnicah, da je res ta wow obleka, da ne vem, nek rep, pirje ali pa karkoli že, da je ta tisti wow učinek. Ne. Na koncu so največ pisali o Elodie, o pevki, ki je nosila Versačeja in še druge znamke, ker je pač imela stvari, ki so bile res tako wow za pogledat, ker je bila obleka strašna. Ne. Kaj pa tvoja medijska izpostavljenost? A se ti spomniš svoje najljubše naslovnice ali pa naslova? Ja, kateri... vprašanje. Moja najljubša naslovnica je El v kopalkah, na pol tangicah in z golim hrbtom. Nikoli ne bom pozabila tistega slikanja. Brownišar je bil avtor tiste fotografije na naslovnici, pa tudi notri. Izredno lepi trenutki, zabavni, strašno, ker smo bili na obali in takrat sem bila stara že čez 30 let in ni bom nikoli pozabila, ker sem bila na dopustu v Afriki poleti na Zanzibarju in ko sem prišla nazaj iz Afrike, sem pač prišla čez mejo iz Italije v Slovenijo in je bil jumbo plakat z mojo Rito, tako... in jaz sem to videla in pogledala in se rekla, oh, wow, to sem pa jaz na plakatu. Ampak tako šokantno in hkrati ponosno in hkrati lepo in veš, da mislim, če se ukvarja z modo, ne vem, ali postaja kaj večjega kot to, da si na El naslovnici, verjetno ne, ne. Pa mislim tudi, da je El ne samo naslovnice, tudi povezano s tem, kar je notri.
ker je to zgodba potem o tebi, mm-hmm. intervju ali pa karkoli že. Tako da meni je bilo to neverjetna izkušnja, res. In vse, in styling, in te kopalke, in neki pasovi so bili. Jaz sem bila sebi zelo lepa, kar je težko, ne, ko sebe zagledaš. Mislim, nikoli vedno najdeš nekaj, kar ni lik tako, kot mm-hmm. bi si ti želel. Ne. Tiste slike so bile res top. Mislim, da imam enih 5 izvodov doma. V predalu. Za otroke, vnuke, nikoli ne veš. Če za javnost o tebi ni nikoli zvedla iz revijalnih naslovov in svojih družabnih omrežij? Sem ne rabiš konkretno povedati, sem tako. Jaz sem zelo vedno varovala privatno življenje, zato ker sem naredila napako v mladosti, ko sem bila še poročena s Petrom, ki je mimo grede še danes eden od mojih najboljših prijateljev, tako da sva imela srečo, kar se tiče tega, da sva bila zelo izpostavljena pred poroko, med poroko in potem, ko je to šlo v bistvu v franže, moraš biti pripravljen sprejeti tudi to, da piše o tem, da nisi več skupaj, pa da ne pišejo več pozitivno, pa da so, marsikdaj se najdejo tudi taki članki, ko niso, ne da niso na mestu, ti si že poln bolečine in nisi pripravljen še to dodatno sprejeti in brati. In takrat sem razumela, da če je v dobrem, mora biti tudi v slabem. In sem takrat postavila mejo, kar se tiče tega in tudi potem, kar se tiče Sofije. Zato Sofijo denimo nisem želela izpostavljati, ko je bila še majhna. Ona je bila prvič slikana takrat, ko je sama rekla, mama, jaz pa bi bila v časopisu revi, zakaj pa ne. In mislim, da se je to zgodilo na Melodijah morja in sonca, ko sem jih takrat vodila z Bernardo Žaren, s prijateljico in je Sofija prišla, zraven je pritekla k meni in Bernardi in takrat so bili po fotografiji in se mi je zdelo strašno lepo, ko so me fotografi vprašali, a smemo, a lahko to slikamo. In takrat se mi je zdelo, da so vseeno razumeli sporočilo, ker ko sem jaz postavila mejo na začetku, je bilo tako zelo čudaško. Aj, kaj narobe z otrokom, zakaj noče, kdo je oče, kdo ni oče, a ona kaj skrival, mislim, kup nekih vprašanj. V bistvu ni bilo nič od tega, ne, je bilo samo to, da se mi je zdelo, da ona kot dojenček ne more zdaj odgovoriti na to vprašanje, ali hoče biti izpostavljena ali ne, in sem preprosto rekla, dajmo mi počakati, ne, zdaj po mojem bi bila z veseljem, vsake revi, če treba, verjetno. Moda pa inkluzivnost. A se ti zdi, da če bi bila moda dosegljiva vsem in dostopna za vse, tako, miš, da bi izgubila ta čar? Po pravici povedano, ja. Jaz mislim, da ta inkluzivnost je malo neizvedljiva. Čisto iskreno povedano. A veš, mi smo zelo, sem ravno zanič razmišljala tudi v o inkluzivnosti v smislu, recimo ženski imajo obline. Ne? Moda jih je zelo, zelo zdaj vzela za svoje, super je. Imamo ogromno oblikovalcev, ki kreirajo za obline. Imamo ženske z oblinami tudi na pisti. Imamo potem Heleno Blagne, ki se pri 60-ih letih slika v belih kopalkah in izgleda tako, da padeš dol in je kup komentarjev, kaj se pa gre zdaj zato, ker je prestara za kopalke. Torej, kje smo zdaj? To želim povedati, da po eni strani bi hoteli biti inkluzivni za ene stvari, na drugi strani pa smo zelo, zelo omejeni za stvari, ki morda ne vem, a je to, da ima človek, ne vem, gube, pa jih ne sme imeti, ali je to ženska, ki ne vem, zakaj ima 60 let, kaj ima veze, ona je lahko top tudi pri 85-ih. In mislim, jaz ne razumem teh razlik. Ne? Tako da tukaj bi rekla, da je to mogoče ena stvar, ki je malo utopija. Ne vem, če bo kdaj prišlo do tega v pravem pomenu besede. Jaz mislim, da je dovolj prostora za vse. Da je prav, da je to tudi tako. Mislim pa, da je še vedno dobro, da je moda denimo za moške in za ženske. Da imamo tukaj neko razliko, ker vedno, ko se pojavijo, ne vem, moški v krilih na pisti, vedno se najde kup novinarjev, ki me pokliče in me vpraša za izjavo oziroma za mnenje, kaj si jaz mislim o tem. Se pravi, je to ena stvar, ki sproži vprašanje, zdaj, ali je to primerno ali ni primerno. Je pa res, da je tega vedno več, ampak ti sama veš, da je modni svet v bistvu tudi velik cirkus. Jaz sem videla zdaj na modnih revijah, bolj, ko so bili čudaški, pred revijo, ne vabljeni na revijo, ker včasih pridejo samo zato, da jih slikajo, tako, bolj kot so bili čudaški in bolj kot se je folk dobesedno smejal jim v obraz, bolj so bili zanimivi, bolj so jih slikali. Tako da to so taki ekstremi, da včasih res se je treba malo vprašati, kam to gre oziroma kdaj se bo to ustavilo, če se bo ustavilo. Kaj pa po naredki? To sem hotela te vprašati. Zadnji sem na BOF-u prebrala, da generacija Z nima nič
ne vidim nič spornega v tem, da kupuje in da nosi ponaredke. Zakaj misliš, da je temu tako? Ja, res me je presenetilo to. Jaz vidim pri svojih hčerki, pa to je zelo zanimiva generacija, ker je začetek pubertete, za njih je znamka zelo pomembna. Uh-huh. Ampak dejstvo je, da vsak starš si te znamke ne more privoščiti. Po drugi strani se porodi še eno vprašanje. Če ona raste, koliko časa bo nosila stvar, ki stane, ne vem, 300 evrov, ena sama? Uh-huh. A vemo, da jih rabi 20, ker so tiste majice neprestano umazane, uh-huh. bodi si zaradi šole, zaradi igre ali karkoli drugega. Tako da ti ponaredki so spet ena taka fake stran našega življenja, v smislu jaz bi rad, ampak ne morem, zato si bom privoščil nekaj, kar je v bistvu neoriginalnega in ne pomislim na to, kakšna je to škoda za industrijo, kdo je to pravzaprav naredil, koliko stane ta kos, odkot prihaja in tako naprej. Veliko, veliko je takih vprašanj, ampak če pomisliš, kako mi na hitro in na površno v bistvu živimo, ni niti cajta si zastavlja ta vprašanja. Mm-hmm. Jaz ne vem, kdo si jih zastavlja, pravzaprav zelo malo ljudi po mojem, zelo malo. Malo, ja. Kaj te v svetu mode, pa modnem novinarstvu, najbolj živcira? Mene je recimo to, da po reviji nihče ne ploska več. Da vsi s telefoni samo snemajo. To si sploh ne morem predstavljati. Ko, v bistvu, ko sem gledala in je posnet, jaz pa se pravim, zdaj že dolg časa nisem bila, ampak zdaj, ko jih gledam tako, niti enega aplauza. Tragedija. In medtem, ko je ta defile, a ne, nihče ne ploska, vsi so s telefoni, ko pride oblikovalec, se prikloni, so že vsi šli. In tako se mi zdi tako nekaj nespoštljivega, nekaj groznega se mi zdi. Ja, jaz tako na prvo žogo, ko si me to vprašala, bi rekla zavist. Aha. Ampak zato, ker sem pomislila na to delo, uh-huh. ki vedno povzroča ogromno takih čutnih reakcij, no, pri ljudeh, v smislu vsak bi hotel to delati, ampak ne vem, jaz sem odrasla z motom, da je dovolj prostora za vse. Torej, če si ti želiš, zakaj ne? Če si jaz želim, zakaj ne? Ampak se treba truditi in mogoče najti neko pot, da prideš do nekih rezultatov. Zavist me na splošno zelo moti vedno tam, ko je prisotna neka karijera. Uh-huh. In to je ena stvar, ki je ženska, pa ne samo ženska, ampak pri ženskah je toliko bolj boleča. Ker jaz vedno razmišljam in tako bi hotla verjeti, da ženske držimo skupaj, ne? Mm-hmm. Da znamo biti skupnost, ta community, ne? Ta občutek tega sestrstva. Toliko se govori o tem, pa ne vem, če je to sploh izvedljivo, če to sploh je, če to sploh možno. Verjetno pri določenih je, ampak ravno zani sem brala eno tako zelo zanimivo psihološko raziskavo o ženskah, ki imajo nek lider položaj v podjetju. Največja napaka njihova je, da neprestano hočejo dokazovati moškim, da so drugačne od ostalih žensk. In zaradi tega pride potem do trend z drugimi ženskami. Mm-hmm. Se pravi, ti raje se z moškim ukvarjaš, ne pa dokazuješ nekaj, kar verjetno itak ne bo razumel, ker ni to niti njegovo poslanstvo, in imaš celo ekipo drugih žensk proti, kot pa da, ne vem, se združiš in da postaneš eno z drugim in tako si tudi močnejša, da ni tega kreganja in te zavisti. Mm-hmm. To mogoče me moti. Kaj pa slovenska moda? Imaš kakšnega? Vem, da si, ko so bili tukaj, ko so začeli Fashion Weeki v Sloveniji, vem, da si kar nekaj slovenskih modnih oblikovalcev podprla, si jih kupovala, zdaj imaš kakšnega? A veš, da so mi bili zelo všeč, zdaj pa že dolgo ne več. Uh-huh. Imela sem kar nekaj stvari od Neli. Uh-huh. Nelizabeta znamka mi je bila zelo, zelo všeč. Neli zdaj pa v Berlinu? Ja, je v Berlinu. Bravo. Ja. Ona je tudi zelo pridna, tam je našla res drugo pot pa drugo življenje. Ona mi je bila zelo pri srcu. Imela sem par kosov od Maje Ferme, od Maje Štamol, od Akulture. Skratka, veš kaj je, mogoče sem nabrala takrat, ko so bili tej tedni mode zelo živahni in zelo aktivni. Potem je to šlo počasi tako navedno manj, ampak tudi ta COVID situacija gotovo ni pomagala, ker je povsod pustila posledice, pri nas pa sploh, ker smo zelo majhni. Tako da zdaj moram priznati, da že dolgo nisem kupila nič našega od naših oblikovalcev. Ampak znajo mi biti stvari zelo všeč, s tem, da je ta moja estetika, ki je mogoče malo bolj taka boho, romantična, se težko tukaj najdem v tem smislu. Običajno so kosi zelo drugačni od tega, kar jaz vsak dan nosim. Ampak najdem pa. Če se najbolj veseliš, da boš oblekla to poletje?
Ma že kaj pripravljeno? Pripravljeno imam polno, ampak a veš, da imam eno tako obdobje, ko mi je pirje zelo všeč in to pirje je povsod prisotno in včasih je tako res preveč, ampak jaz se oblečem in se počutim dobro in ko imam te stvari, ki so tako malo plapolajoče ali pa drugačne, razmišljam o tem, aha, me bo kdo vabo, bo kakšna zabava ali kakšna prireditev, kakšna modna revija, da lahko to oblečem, ker dejansko to ni za vsak dan. Če pa pomislim na kos, ki je malo bolj nosljiv in malo bolj easy, bi pa rekla gotovo kakšna cvetlična obleka. Lepo krojena, midi dolžina. Veš, ta bon ton, ta star stil, ki ne gre nikoli iz mode, ko, ne vem, daš zraven športne copate ali pa balerinke ali pa pete in vedno funkcionira. Vedno funkcionira. Tako. Tako te so brezčasna taka poletna obleka. To, poletna oblekca, gotovo. Zadnji si mi napisala, nekaj sva se pisala, in si mi napisala, da nisi več za civilizacijo in da neizmerno uživaš v svoji hiški v gozdu. Res je, zdaj pa mi povej. Ja. Našla sem sebe. Veš, da včasih se mora zgubiti za to, da najde sebe. In to se je zgodilo ravno takrat med COVID-om, ko smo kupili to majhno hiško v gozdu. Izven vsega sredi narave, brez nobenih stikov, internet sicer dela, tako da sem lahko zelo kreativna in kreiram. In sem nekako ugotovila, kako malo potrebuješ za srečo. In ves ta balast, ki je skozi del mojega življenja, od kupovanja oblačil do make-upa, do ne vem, vse to, kar sodi zraven, tudi zaradi službe in super, da je tako, tam ne pride v poštev. In tam pride v poštev samo to, da odpreš ušesa in ne samo poslušaš, ampak tudi slišiš, ker je tukaj razlika. In ta gost, ki je tako ujet v času in s svojimi zvoki in vonjavami in živalmi in vse to, kar sodi zraven, ki je tako magičen, pravim jaz, čaroben, me je tako zelo očaral, da prav ne glede na to, kar se dogaja v mojem življenju in če imam težek teden, v sredo, četrtek živim, ampak v petek jaz grem tja in bom tam do nedelje in je vse na svojem mestu in je to v bistvu ena taka, bom rekla, tak privilegij, da je to neverjetno. Tako da nisem za civilizacijo, zato ker ko sem tam, vem, da je tam prava Lorella. Veš, in je to zelo zanimivo, ker recimo prijateljica moja pravi, ne, kjo, jaz bi živela sredi New Yorka, jaz si rečem, si ti nora, veš, kakšen hrup je tam. Ne, meni je to všeč, direndaj, pa trgovine, pa ljudi, pa to. Ne vem, mogoče v nekem momentu v življenju je vsega tega preveč in hoče samo mir in tišino. Ti si v bistvu ljubiteljica naše revije Sensa. Kako blizu ti je duhovnost? Zelo. Sensa je top revija. Ena izmed najboljših v Sloveniji. No, vidiš, Sensa pa El, to so revije, stare revije, ki jih skozi kupujem in celo Senso na Hrvaškem kupujem, pazi, celo to, ker so vsebine malo drugačne in mi je zelo, zelo pri srcu. Duhovnost je ključnega pomena. Ko študiraš psihologijo, postane v nekem momentu to del tebe, ampak ne duhovnost toliko v smislu vere, bolj v smislu tega, da poslušaš na notranji glas in intuicijo, ki rabi svoj prostor. In če vedno to potiskaš nekako nazaj in daješ pod polšter in se delaš, sej nisem slišal ali pa ni moment ali pa zdaj ni časa, to je kot ena mišica, ki počasi izumira, atrofizira. Dejansko moraš trenirati te stvari. In ko jih začneš trenirati, ugotoviš, da vsi ključi za osebno srečo, za zadovoljstvo, za izobilje, za vse tiste stvari, ki so v življenju pravzaprav pomembne, so v tebi. In ko to ugotoviš, je to ena ogromna osvoboditev, ker največja napaka, ki jo mi delamo danes, je ta, da te ključe osebne sreče podarimo drugemu človeku. In rečemo, jaz bom srečna takrat, ko bom srečna doma, ko bom imela pravega partnerja, ko bom šla v ta večjo hišo in ko bom imela idealno službo. Ne. Jaz moram biti srečna tukaj in zdaj, stvarmi, ki jih imam zdaj, ne glede na to, koliko je težko moje življenje, tukaj in zdaj. Zato tudi, ko imam te delavnice, vedno vprašam ženske običajno, kdaj si pa ti srečna? In one mi rečejo, jo, jaz sem super srečna, ko sem s prijateljicami. Ne. Mene zanima, ko si ti sama, kdaj si srečna. In potem je kar tišina, in začnejo razmišljati, kdaj so one srečne, ko so same. In tukaj pridejo ven tako zanimive zgodbe, ko kvačkajo, ko gledajo skozi okno, ko pišejo dnevni, ko kuhajo, ko sprehajajo psa. Taki trenutki, to je tista prava sreča. To je ta moja tudi duhovnost, ko si me prej vprašala. Kaj je tvoja najboljša terapija za pozabi Lorela? Sprosti se,
pusti za sabo. Torej, jaz sem načeloma zelo občutljiva na vonjave. In vonjave mi veliko pomenijo v življenju in ko sem v tej svoji čarobni hiši v gozdu, zelo rada kurim smole in razno razne bilke. In ko se dvigne ta von v zraku, ki je bodi si po žajblu, ali je to lovor, ali je to rožmarin, ali pa pač karkoli je, ker si naredim dejansko take čarovniške obrede, pravim jaz temu. Ampak ko se ta von dvigne v zraku, sem zelo osredotočena in zelo daleč od vseh težav, ki jih imam v tistem momentu. In ostanem res tukaj in zdaj v smislu, da mi nič ne manjka v tistem momentu. Tako da znam mogoče nazaj potegniti misel, ker misel neprestano beži na to, kar bo. Ampak to, kar bo, je uganka. Mi tega ne vemo. Je to res nekaj zelo neznanega. Tako da mogoče imam največje zadovoljstvo ravno takrat, ko to uspem naresti, ko kurim neke stvari, ki povzročajo v meni emocije, ker na koncu so emocije ključnega pomena, torej kako se mi odzovemo na svet, ker stvari se zgodijo in nimamo nobenega vpliva, imamo pa vpliv na emocije, torej kako se bomo mi odzvali na stvar. No in takrat se mi zdi, da sem najbolj jasno. Ja. Če bi obstajala, no, zdaj sem vrnila na tisto vprašanje, ki sem rekla, da sem ga. Če bi obstajala dvojnica Lorele Flego, s čim bi se ta ukvarjala? Jaz mislim, da bi bila psihologinja, ampak taka huda psihologinja. Ja. Veš, tiste, ko imajo, ko potrebuje 4 mesece, da prije sploh na obisk, zato ker je polno ljudi, ki jo čakajo. Ampak glede na to, da sem jaz takrat specializirala iz otroške psihologije, bi rekla, da v tem momentu me zanimajo bolj odrasli. In ker je COVID pustil zelo globoke posledice in je veliko ljudi, ki potrebujejo pravzaprav samo nekoga, ki bi jih poslušal, mislim, da bi bila odličen poslušalec. Všeč mi je prisluhniti zgodbam in všeč mi je takrat, ko človek, ki ga imam pred sabo, ve in je 100%, da to ne bo šlo naprej, da ostane v meni. Tako da nekaj v tem smislu bi, nekaj duhovnega, nekaj psihološkega, pa da pomagaš sočloveku. Tudi recimo, ko ustvarjam modne vsebine ali pa ko napišem kakšen članek, vedno si mislim, verjetno, ne vem, so take vsebine včasih malo težje in si mislim, a kdo bo to bral? In potem se vedno najde nekdo, ki mi napiše, to je pa meni zelo pomagalo in hvala za ta članek. Ali pa hvala za ta prispevek. In takrat vem, da je to prava pot. Pa če tudi je samo en človek na drugi strani. Zdaj pa še 5 na kratko. Česa se želiš v življenju še naučiti? Strpnosti. Kaj te dolgočasi? Ignoranca. Če bi izbrala en izdelek, ki bi nosil ime Lorela Flego, bi to bil? Knjiga mojega življenja. Najboljša modna ikona vseh časov? Audrey Hepburn. In še misel, ki te tako navdihuje, no, da bi si jo dala natisniti in bi krasila tvojo steno. Carpe diem, ujemi trenutek. Hvala. Hvala tebi, draga. Ja, absolutno, drugič še in čim več takih trenutkov in da ne zamudiva to prijateljstvo, ki je res dragoceno. Super. Hvala. Hvala, enako.